nekako se mi zdi, da za vsako ustvarjanje, za vsako ustvarjalno gesto moraš biti venti popukano iskren do samega sebe. Moraš iti do konca. Absolutno. To je tudi v bistvu izhodišče kritike. Se kritika mora biti, če je poštena, prvo kritika sama do sebe. Se pravi, kritika mora biti hkrati tudi ena analiza in vizija. 3:1. Kritiški podcast. Dober dan in dobrodošli na že tretji ediciji kritiškega podcasta 3:1, kjer je, lahko še, to je v bistvu zadnja spomladanska edicija, preden se poslovimo do jeseni, tako da lahko mogoče še enkrat ponovimo nek koncept, da gre za srečanje kritikov okoli neke knjige, kjer so bila v kritikah zapisana neka ali različna stališča ali pristopi ali konteksti in potem tukaj o tem malo debatiramo. Danes že z veseljem pozdravljam Silvijo Žnidar in Martina Justina, ki sta pisala za različne medije o romanu Anje Mugerli Pričakovanja. Lep pozdrav obema. Živijo. Zdravo. Se pravi, Silvija, ti si pisala za MMC oziroma za Arsto svojo kritiko, Martin, ti si opisal za literaturo, pa bi mogoče začel, oziroma v bistvu sem en prop sem še pozabil reči glede tega podcasta, zato ker ko smo imeli nekaj časa nazaj na Društvu slovenskih literarnih kritikov nek sestank in smo se pogovarjali o nekih prihodnih projektih. Tukaj moram reči, da je tudi Martin zaslužen, da se ta podcast danes dogaja, zato ker je nekako dal neko to idejo na mizo, čeprav smo v bistvu, ločeno nekako sva razmišljala v bistvu o nekem tem formatu srečevanja kritikov, ti se mi zdi kot neka srečanja, jaz kot nek podcast, ampak če takrat na tem sestanku ne bi bilo to omenjeno, se mi zdi, da se danes ne bi pogovarjali, tako da hvala lepa. Pa je jaz Sašo Poljarevič kot tisti, ki je poln v praktičnem smislu to dejansko. Na koncu daje zahvalba. Okay. On na koncu dobi hvala lepa, ko vse steče. Zdaj pa lahko končno že začnemo zaradi tega, zakaj smo vsi tukaj, in sicer zaradi pričakovanj. Pa bi v bistvu mogoče za začetek samo vaju prosil, če malo na kratko povesta, s čim ste se v svojih kritikah ukvarjala, pa kaj so bile mogoče neki problemi oziroma neki pristopi, ki ste si jih ob tem izbrala. Pa mogoče Silvija, če začnemo s tabo. Zgodba pričakovanja, zgodba o paru, ki si želi imeti otroka, ampak to se mu naravno ne takoj uresniči, zato se lotita umetne oploditve in cel roman je v bistvu neka popis ženskega Janinega protagonistkinega doživljanja teh postopkov in težav, ki pri tem nastopajo. In nekako se mi zdelo, da se ravno v svoji kritiki sem se osredotočila na ta družbeni aspekt, se pravi pričakovanja do ženske, se pravi, s katerimi se tudi sama protagonistka ukvarja, kaj družba pričakuje od ženske, kakšna mati naj bo mati, v kakšnem času naj bo, kaj naj postavlja na prvi tir v svojem življenju, kariera in se pravi tudi nekakšne, sem se ukvarjala s temi družbenimi sodbami, ki jih omenja protagonistka, se pravi prej bi morala misliti na otroke in imeti potem kariero, bla, bla. Hkrati pa me tudi zanimal ta slog, ki je na nek način za tako zelo osebno zadevo zelo tak kliničen, na nek način zelo lapidaren, protagonistka, kot da čisto čustveno distancirana in osredotočena res na neko to klinično poročanje. Hkrati se mi je tudi zanimalo, kako neke druge dogodke vpleta v svoje raziskovanje, se pravi druge junake, koliko smiselno stopajo to njeno zgodbo in kaj povejo recimo od protagonistki kot ne zgolj neki klinični osebkini na tak način. Ali je to še neki dodatna digresija ali je mogoče neke povečanje, razširjanje njene zgodbe in prikaz njene, nekega širšega udejstvovanja in osebnosti. Hvala lepa, Martin.
Ja, jaz najprej moram reči, da sem imel mogoče še kar težave ali pa nisem čez vedel na začetku, kako ne vstopam v ta roman, predvsem zato, ker pač sem moški, pa ne še v letih, kjer bi razmišljal o tem, da bi pač imel svoje otroke. Skratka, sem v nekem položaju, ker mogoče ni tako neke zelo enostavne točke identifikacije s to knjigo. Tako da sem pol nekako poskušal stopiti čez to, da ta knjiga vseeno, kot je že Silvija omenila, pač govori o poskusu para za umetno oploditev skozi oči te protagonistke. Nekako moja vstopna točka je bila pač neka ta predstava o normalnem ali pa o pričakovanem poteku življenja, ki jo ta roman na nek način uprizarja, pa kot sem je tudi jaz v svojem vsakdanjem življenju, pri prijateljih pa pri sebi pač videl pač to neko odraščanje, zaključevanje šolanja, iskanje službe, nekako vstopanje v neka dolgotrajna partnerska razmerja in potem pač nekako želja ali pa pričakovanja po pač otrokih. In sem pač potem v bistvu razmišljal kako največ o tem, kako pač ta roman nekako obravnava pač ta poskus umetne oploditve oziroma oploditve z biomedicinsko pomočjo skozi pač perspektivo kot ta en od teh najpomembnejših teh nekih pričakovanih življenjskih korakov in pač sem se tudi pač probal navezati, kot je tudi že Silvija rekla, na pač neka družbena pričakovanja povezana predvsem ženskim telesom, na kar se ta roman pol osredotoča. Ja, v bistvu tako neka točka, kjer se v bistvu oba dva pripoznavata pač temu romanu nek zelo dovršen, izčiščen slog, ampak se mi zdi, da tukaj spet prihaja do nekih tudi vajnih različnih in pričakovanj in pristopov in tako naprej. Tako da bi se mogoče za začetek ustavil pri tem, Vse sta v bistvu povedala že malo o sami zgodbi, se pravi pač kako je ta osrednja junakinja Jana v nekih različnih konstelacijah, kjer je v odnosu in do nekih različnih žensk, ki si želijo podobno, se pravi pač umetno oploditev in do nekih svojih prijateljic, ki imajo pač neke različne usode, se pravi ena pač ima otroka, druga si jih niti ne želi in tako naprej. Tako da bi zdaj v bistvu šel čist na to vprašanje sloga pa pač podajanja te vsebine čez slog, zato ker se mi zdi, da je bilo, kakor rečeno, da je bilo tukaj prva pač neka razlika, ker ti si mogoče od knjige vseeno pričakoval, da glede na to, da je to neka tematika, ki je bila prvič osrednja ubesedena v slovenskem romanu, ker to je v križcih, krožcih od Jedrt Maležič, imamo tudi umetno oploditev, ampak kot nek mogoče vsem stransko temo. Medtem, ko si ti, Silvija, si v bistvu priznavala pač, kakor si rekla, glih neko to kliničnost kot popisovanje te distanciranosti, pač, ki jo doživlja v teh postopkih. Tako da, če gremo malo na ta slog, tako, od pričakovanj. Ja, pač res je taka zelo suha pripoved. Pač pričakoval, ne vem, če vzamemo za primer materinsko knjižico, ki je šla približno isti čas in govori o še eni tabuizirani temi, je pač zelo, vidimo razliko v slogu. Tam je zelo čustveno nabita ta izguba, tukaj pa je res popisana analitično in kot da junakinja stopi iz sebe in se analizira in pregleduje svoje čustva, ampak se jih ne usede v njih, ki se jim ne prepusti. Se mi zdi, kot da je pač, ne vem, ali je bil to namen pisanja ali ne, da pač svojo osebno izkušnjo res hoče odpreti ta nekakšno preučevanje teh družbenih okoliščin, se pravi, da pač razgali, kako je pač žensko telo vpeto v te konstelacije, kaj se od njega pričakuje, kako se ga dojema kot nekega, lahko tudi naprimer, pogosto naprimer ženska, ki ne more imeti otrok, je dojeta kot neke pomanjkljiva, kot da je njeno telo bolno, čeprav pač gre samo za neko pomanjkljivost, ne vem, in se mi zdi, da v tem slogu ona se pelje skozi te neka dejstva, in ko da samo pač odpira okna v te izkušnje, ne pa nas
da nas ne preveč čustveno zagrabi. Na nek način, kaj bi še rekla, se mi zdi, da tudi zelo tak poročevalski, pričevanski slog in res se zato tako gladko bere in ni nekih pretresov, ampak pač bolj neki pogovor z problematiko, ne vem, na nek način. Ker ti si, kakor sem rekel, ne, ti si tudi prepoznal, da ima knjiga ne dovršen slog, ampak si pa vsem tukaj ti je manjkalo kot več mogoče, zdaj ne ti to sugeriram, ampak ali eksperimentalnosti ali pomika proti, oziroma zakaj je bil moment mogoče, zakaj ta tep slog ni toliko funkcioniral v podajanju recimo pač te zgodbe. Ne? Ja, mislim, mogoče o tem nisem toliko omenil kritika, ampak bi se strinjal s Silvijo, da pač sam slog pripovedi v tem analitičnem, pa tudi zelo pač knjiga je vsem zelo informativna v smislu, da pač gre čez te korake oploditve z biomedicinsko pomočjo precej natančno. Tako da to se mi je zdelo zanimivo pokul, ampak ja, kar je v bistvu mene nekako zmotilo, ali pa kar sem pač izpostavil v kritiki, je, da nekako pač roman sicer pač poskuša, mislim, ali pa pač odpira neko temo, pa predstavlja neke motive, ki so bili zgodovinsko zelo pač zapostavljeni pač in književnosti in v javnem diskurzu, ampak hkrati pa se mi zdi, da zaradi neke vseeno ohranja neko zelo standardno, klasično, romaneskno strukturo, ker pač imamo protagonistko, ki je soočena z nekim konfliktom in pač se potem proba z njim nekako boriti ali pa ga presešti in pač ne uspe ali pa ne uspe, pa pač ima neke notranje konflikte. Kakorkoli na tem čisto strukturnem pripovednem nivoju gre za zelo klasično pripoved, kar se mi je mogoče zdelo zamujena priložnost, pa v smislu, ker ravno pač neka pričakovanja družbena povezana z ženskim telesom ali pa pač s tem, kako ne živimo svoje življenja, so pač neke vrste pripoved in se mi zdi, da bi lahko pač s slogom ali pa z pač nekimi stilističnimi, bolj eksperimentalnimi ali pa kakšnimi drugačnimi, mogoče bolj autofikcijskimi ali pa še bolj dokumentarnimi pristopi, nekako ne samo na vsebinskem, ampak tudi na strukturnem nivoju nekako avtorica lahko probala preseči to ujetost v pač neko to pripoved o ženskem telesu, o tem, da je treba imeti otroke, da pač nisi nekako, da ti nekako ne uspe, če jih nimaš, pač vse to. Mislim, ne vem, vprašanje zdaj, ne, a neka tema, ki je recimo pač nova, ali ki jo dojemamo kot novo, ne, a potrebuje pač tudi inovacijo v formi, ne, a je to neko pričakovanje oziroma kako sta glede tega in glede pričakovanj tega romana in mogoče tudi nasploh. No. Jaz sem morda glih zaradi tega, ker je to pač edinstveno do tega, ker prihaja pač prvi taki roman. Bi bilo, ne vem, mogoče v slovenskem prostoru nenavadno, če bi takoj udarili za neko eksperimentalno foro. Mogoče pač res, ker tudi avtorica mogoče htela čim bolj jasno podati in odprla, ne vem, pot za druge načine pisanja o tem, naprimer, da lahko seveda to ne pomeni, da knjiga ne bi mogla biti drugače napisana, da bi bila slaba, če bi bila eksperimentalna, ampak se mi zdi, da v vsakem primeru pač učinkuje, kot učinkuje in tudi tukaj v tem realističnem slogu, ki res že skoraj malo autofikcijsko deluje, zelo na nek način osebno, da tudi povsem dobro deluje v taki formi. In na neki strani se mi zdi, ko sem brala, se mi zdi dobro, da je taka neka čustvena distanca, ker pač mnogo ljudi bi rekli, da pač ženske čustveno pišejo in tukaj pač se mi zdi, da ona čisto taki hladen slog, ki do vsake neke čustvenosti in sentimentalnosti se odpravi. Glede na to, da se pač tudi v bistvu knjiga ukvarja, ne, z željo po otroku. A je to, a vidite tukaj mogoče tudi kako povezavo glede neke forme pa vsebine? Ali? To je bilo, nekaj, kar sem jaz hotel v svoji kritiki ali pa v svojem prejšnjem odgovoru izpostavil, da
Se mi zdi, da če se samo nekako osredotoča na vsebino, se hitro lahko nekako zacikla nazaj v te vzorce. Recimo se mi zdi, da to roman na nek način tudi tematizira za temi mom blogs, temi starševskimi blogi, ki jih protagonistka bere, ker pač je vsebinsko so nekako zelo lahko, jih razumem, emancipatorno, pač ženske govorijo o svojih pozitivnih in negativnih izkušnjah, ampak hkrati se pa tako na ravni pripovedi še vedno ohranja to, da pač tiste mamice, ki jim je pač uspelo, so carke in jih morajo vsi poslušati, tiste, ki pa ne, pa pač pridejo tja zato, da jim uspe, ali pa če jim nikoli ne uspe, so pa pač nekako manj vredne ali pa nimajo pač tam nekako ni prostora za njih. Tako da se mi zdi, da bi lahko roman nekako bolj preoprašal to pripoved. Mislim, da je tukaj neko skladanje med pač strukturo in vsebino, ki pa je problematično. Mislim, čeprav glih, se mi zdi, da s temi izseki iz blogov se najbolj polno pač kaže tudi neka ta izkušnja, ne, se pravi poskušanja, ne, iti čez postopke umetne oploditve in potem pač neko sprijaznjenje in pač živeti pač neko drugo življenje. Ne. Se mi zdi, da je tukaj najbolj neka ta linija, no, ki je, da je v tem smislu ta linija najbolj izpostavljena. Ja, to se mi je zdaj cool. Glih, se mi zdi, da več tega bi romanu še pomagalo ali pa razgibanost v takem smislu. Si še hotel kaj reči? Ne, mislim, da pač večkrat sem pomislila, da je to kot neke vrste razvojni roman srednjih let, naprimer, oziroma neki roman osebne transformacije, kjer je pač junakinja oziroma protagonistka izstopa iz knjige drugačna, z drugimi pričakovanji, z drugačnimi spoznanji. Ker dejansko cela knjiga se začne z njeno željo, ki se potem skozi vse te postopke preizprašuje, ne vem, je to bila moja želja, je to želja drugih, je to želja družbe, in potem se vsako novo pač neuspelo postopkom ugotavlja, da pač morda to ni njej usojeno in da bo pač mogla sprejeti neko drugo resnico, in potem se mi zdi, na koncu je neko sprijaznjenje in da tudi obstajajo drugačne produkcije oziroma reprodukcije, ne samo pač biološke. Ne. Zdaj mogoče bi na tej točki šel na neko drugo zanimivo temo, ki mi je prišla ven pač ob srečanju vajinih dveh kritik, in sicer pač, ki se tiče neke reprezentacije ostalih izkušenj. Ne. Se pravi, pač, kot rečeno, se mi zdi, da tukaj roman ima neko konstelacijo oziroma kompozicijo še nekih različnih usod in je v tem tako zelo, pa tega ne mislim na slab način, ne, ampak v bistvu ti zelo nekako šolsko pokrije cel spekter teh možnosti, se pravi in v konstelacijah teh treh prijateljc, ne, se pravi pač, da ena ima otroke in ga je želela imeti, ena nima otrok in jih noče imeti, ena pa nima otrok pa jih hoče imeti, ne. Potem pa so še neke druge različne izkušnje, do katerih prihaja ob srečanjih z ženskami, ki so prav tako poskušajo umetno zanositi, ne. Se pravi od večjih poskusov, od obupavanja, od dopuščanja te želje, od ustrajanja, od tega, da se posreč in tako naprej. Tako da zato, ker recimo, ne, ker Martin, ti si v svoji kritiki omenil tudi, da mogoče neke izkušnje tukaj manjkajo, ne, ali pa recimo ali pa čist ta konkreten moment, ne, ki ga mogoče najbolj izpostavljaš, se pravi tisti moment, ko razglabljajo tudi recimo o posvojitvi, ne, pa da je do tega si bil recimo ne tudi kritičen, ne, do reprezentacije, ne, tega poskusa posvojitve otroka. Ker se mi zdi, da tukaj zdaj to odpira ful nekih vprašanj, ampak bi mogoče začel pač čist samo s tem, kako pač se vam zdi recimo pač neka reprezentacija ostalih izkušenj oziroma perspektivno tako v tem romanu. Tako pa sem zdaj še malo o tem razmišljal, pa mogoče z vidika
Jaz ko sem bral to, sem tudi pač, sem pogrešal mogoče malo širši spektr, pa sem zdaj, ko si ti govoril, pa ko sem prej razmišljal o tem romanu, mogoče s tema dvema prijateljcama, pa z drugimi ženskami, in ki jih pač Jana srečuje v ginekološki v bolnici in pač na internetu in tako. Ampak ja, no, ta posvetil me pa res nekako zmotila, ker se res v romanu pojavlja samo se mi zdi, da v enem prizoru, kjer pač Jana in njen partner, ki se zdaj ne spomnim, kako mu je ime, Primož, hvala, pač gresta prek ta nekako jo ocenjujejo, če sta primerna za umetno oploditev, in ena od pač teh ljudi, ki ocenjujejo njuno prošnjo, kakorkoli že to poteka, pač omeni tudi posvojitev, kakor kaj pa če bi probala s posvojitvijo, sta o tem razmišljala, in pripovedovalka nekako ima zelo negativen odziv na to, pravi, da se je ta beseda tako slišala skoraj kot kletvica, ki je pač bila izrečena v tem kontekstu, kar mi pač, sploh ko sem to bral, bilo zelo čudno, pol sem pač malo o tem razmišljal in na nek način razumljivo, če pač ti hočeš imeti svoje otroke in se zelo pač truda za to, je to, da ti nekdo predlaga posvojitev, res pač mogoče se zdi kot pač njihova ocena tvoje neprimernosti ali pa neka obsodba. In tudi moram reči, ko sem jaz to bral, nisem čist razumel pač te želje po tem, da imaš lastne otroke, pa sem se pogovarjal z drugimi ljudmi v svojem življenju. Sem rekel, da je pač, in to zdaj razumem, je očitna razlika med tem, da pač posvojiš otroka ali pa ima svoje, ampak hkrati se mi zdi posvojitev, mislim, za veliko parov pač tako heteroseksualnih, sploh pa pač gejovskih ali pa odvisno od katere države lezbičnih, nima pač druge možnosti kot to, da pač posvojijo otroke. In sej pač, če ta roman pač govori o poskusu oploditve z biomedicinsko pomočjo enega heteroseksualnega para, ni pač dolžnost avtorice, da zdaj nekako ključ vse možne človeške izkustve, reprodukcije. Ampak to se mi je zdela res taka zelo očitna slepa pega, ker se pač pojavi v romanu in je čist netematizirana. Ta predpostavka Primoža pa Janje, da posvojitev pač sploh ni možnost. Ne, mislim, se tukaj se mi zdi, da je itak prihaja do nekega tega vprašanja, a reprezentacija pač tako neke izkušnje oziroma osredotočenost reprezentacije na neko izkušnjo, nekaj v tem primeru pač umetna oploditev, da se tukaj ne dogaja ustvarjanje recimo novih stigem. Kako si imela recimo pač ti, Silvija, tukaj? Ja, definitivno je želela pač pokazati, se mi zdi pisateljica, zelo te neke vse aspekte, s katerimi se moraš kot posameznica soočati, in se ni zadrževala pri tem. Tudi, ne vem, pokaže negativne efekte, ki jih imajo, ne vem, hormonske terapije na ženske, in pokaže, da je to normalno, da je to nek odziv, ki pač se zgodi, in da pokaže, kako je v resnici trpljenje to žensk telesno, skozi kaj vse morajo iti, skozi ta nihanja razpoloženj, kako to vpliva na dejanske odnose, naprimer, ker tudi vidimo, da Jan in Primožev odnos začne krhati, ker pride do napetosti zaradi neizpolnjenih pričakovanj, in v tem kontekstu mi je res zanimiva ta peljava tega Ivana, tega slikarja, ker najprej sem bila, kaj za vraga je to doda zgodbi, ker je pač čist neki bolj digresivni lik na začetku, ampak potem vedno pač, ko je on poskušal naslikati, in sem bila, zakaj zdaj to potrebno, ne vem, ko da pač to ni del zgodbe, ampak mislim, da s tem hoče samo pokazati Jana, da se je v vsem tem hotela še dojemati kot neko normalno žensko telo, ker skozi te vse postopke se je čutila odtujeno in se ni več prepoznala. In mislim, da želi povedati, da moraš vseeno najti neko stvar, ki te prizemlji, s katero se lahko
nazaj zasidraš, da veš, da si še v tvojem telesu, da ga ne obvladujejo zgolj medicinski diskurzi. Isto mislim, da s temi nekimi, ko imaš v kurzivi zapisano ta pobegi preteklost, ker piše v noni, sem tudi bila najprej pač, kaj je to smiselno ali ne. In je mogoče tudi na nek tak način poskusnjena individuacija, se pravi, bolj kot ona zapada v ta klinične prijeme, kjer je odvisna od drugih, bolj išče neki stik sama sabo, naprimer. Je pa tudi zanimivo, kako sta ta dva lika njenih prijateljic oblikovana. Na začetku se zdi, da sta neki tipizirani pro and con, ne. Ena ima otroke in tudi to zagovarja, pač treba imeti otroke, treba imeti družino, imeti odgovornost, prevzeti neko družbeno odgovornost, druga je pač umetnica, pač malo na nek način klišejsko, pač želi bolj svobodno življenje, neobremenjeno in pač skozi, citirati, članke in knjige. Ampak mislim, da tudi skozi te knjige spoznavamo, da nobena od njiju ni tako zasidrana v svojih prepričanjih in da pač dobivamo tudi skozi njiju neki pogled v težave žensk, ki se spopadajo ali z materinstvom ali z lastno kariero. Mislim, jaz sem se recimo sem se spraševal o neki tej razliki med, kako bi rekel, reprezentacijo pa funkcijo. Ne? Se pravi, pač, da se sprašuješ po eni strani, kako je nek spekter reprezentiran, pa po drugi strani, kaj je funkcija točno te ubeseditve. Ne? Zato, ker se mi zdi, da je tukaj še posebej s tem slikarjem Ivanom, ki je pač nek ljubimec / partner od njene frendice oziroma prijateljice, in pač tukaj čutiš, da na nek način, kar se ima za zgoditi ali biti namignjeno, ne more biti drugega kot nek pripovedni kliše, ne? Ampak po drugi strani pa to, kar si zdaj v bistvu ti govorila, pa se mi zdi to pomembno, ne? Kaj ti v tem nekem prizoru, ne? Ko pač on njo naslika, zares dobiš, ne? Kaj je pač funkcija tega, ne? Se pravi, to, da se ona po vseh nekih teh postopkih v bistvu odtujitve od lastnega telesa, ne? Da to lastno telo spet dobi v neki celostni podobi, ne? Drugače, mislim, zanimivi so mi tudi to, ko si omenila te flashbacki, ne, ki se v bistvu navezujejo na njeno otroštvo z babico, zato ker se mi zdi, da ima roman dost takih subtilnosti, ki jih pač ne pove nujno eksplicitno. Ne. In v tem smislu, zato ker ti se lahko tudi vprašaš, ker smo začeli vse to skupaj z neko to reprezentacijo, pa kdo se vse pojavlja, pa kako se pojavlja in tako naprej, ne, zato ker pač ti starši ali pa mama pač od te protagonistke se v bistvu nikoli v tem romanu ne pojavi. Ne. Jaz recimo sem pomislil, pač, a je zdaj tukaj, ne, to njeno otroštvo z babico, ne, na nek način namiguje tudi na to, ne, zato ker je kot tema, tema tega romana, se pravi to materinstvo, pa želja po materinstvu, ne, seveda se tukaj tudi postavi vprašanje njenega lastnega odnosa do lastne mame. Ne. Se mi zdi, da je teh nekih zamolčanosti v romanu precej, ampak da tukaj kukar da ima to neko funkcijo, pa me zanima, mislim, če imate glede tega še kako misel, oziroma če ste še kaj tazga, no, če ste še kaj tazga mogoče opazila na način neke te ali moteče odsotnosti ali prisotne odsotnosti, no, v pričakovanjih. Ja, definitivno je zanimivo, da res teh staršev ni in tudi ta babica Nona ni neposredno prisotna, ampak samo skozi spomin. Tako da se pač res kot bralec sprašuješ, kakšno vlogo ima to starševstvo. Mogoče res to zdaj lahko samo gibamo, ampak deluje pač na način zamolka, na to, da pač da ima starševstvo ogromno različnih pojavnosti, da ni zgolj neka mama biološka in otrok, ampak da tudi lahko tudi neka
njena nona bila njen vzor, taki jo je v bistvu upeljala v življenje in pač ne vem, ker se non-stop vrača k tem spominom na njo in na tisto bajto, ki jo potem hodi gledat, propadlo in pač kot da pač se vrača nekim koreninam k temu, kako je ona postajala ženska z nono in pač, ne vem, je tudi to neki način njenega iskanja identitete, ne vem, mogoče tudi na koncu sprijaznjena s tem, da ona ne bo mama, ampak da je vseeno pač del neke veje, neke družine, ne vem, mogoče v tem smislu. Jaz bi se mogoče tukaj spet vrnil nazaj k temu prizoru posvojitve, pa k tem reprezentacijam teh nekih ostalih momentov, zato ker se mi zdi, da vsakič, ko nek roman spregovori o neki temi, ki pač mogoče ni bila, ki še ni zares dobila toliko polnega glasu, kot je recimo ta umetna oploditev, da se zgodi tudi ta moment, da je lahko kot kritik afirmiraš neko pojavitev že zgolj zaradi tega, ker je dala, se pravi, glas neki izkušnji, se pravi, pač, ker je reprezentirala pač neko izkušnjo ali nek moment, kakorkoli. Ampak sprašujem to zato, ker se mi zdi, da potem, če se tukaj opira ali pozitivno, ali negativno, ali kakorkoli vrednotenje na neko reprezentacijo, se mi zdi, da je pomembno tudi vprašanje, kakšna je reprezentacija pač nekih ostalih pozicij, to v tem smislu, da se ne ustvarja pač tako nekih novih stigem. Se pravi pa, da je tukaj tudi neka ta razlika med pozicijo lika pa pozicijo pripovedi, pa me v bistvu bi me zdaj res še enkrat zanimalo, kako sta brala pač ta moment s to možnostjo, se pravi, pač te posvojitve. Pač, a je tukaj, a sta to brala kot to recimo negacijo ali zavrnitev kot pozicijo lika ali pripovedi, če postavimo čiste neka osnovna, zelo groba izhodišča. Ja, to se mi zdi dobro, kar si izpostavil, pač razlika med pozicijo lika pa pripovedi. Mislim, saj jaz se mogoče, ne vem, se Silvija ne bo strinjala, pa pač sem bil tukaj preveč grob. Zato smo tukaj, ne? Ja, ampak sem pač se mi zdi, da bi zelo enostavno to pač bila pozicija pač pripovedovalke pa njunega partnerja, da pač ona dva nočeta posvojiti otroka in hočeta pač roditi lastnega, mislim, pač svojega otroka. In to sploh ne bi bil pač problem, čisto legitimna izbira kateregakoli para, ampak zato, ker ta stvar toliko ni tematizirana v romanu, vsaj jaz pač razen te ene omembe, kjer se posvojitev sliši kot kletvica, res izpade to kot pač pozicija pripovedi, da pač za ljudi v tej pač pripovedi oploditve z biomedicinsko pomočjo posvojitev ni možnost. Zato sem pač to izpostavil. Bi pa mogoče, najprej sem mislil, da bo to tvoje vprašanje bilo glih obratno, se pravi, če nekdo napiše roman, ker prvič odpre neko temo, se pa pojavi cel kup kritikov, ki pač rečejo ne, ampak to ste pa pozabili omeniti v tem romanu. Tako da, kakor sem že prej rekel, mislim, tukaj se mi res da ena taka enostavna panda, ker bi lahko roman bil bolj previden, ampak je pač že to bilo neko precej herojsko delo, da pač je sploh odprla to temo čisto novo, tako da tukaj je pač nočem se zdaj zganjati nekega whataboutizma pač glede nekih drugih stvari. Ne, mislim, ker to vprašanje zastopanosti pa reprezentacije se mi zdi, da pride v igro, ampak potem se tudi pojavi to vprašanje, kako ga zamejiti, zato ker pač zdaj mislim, kako si recimo pač tukaj mogoče pomagata, kako je zdaj, do koliko široko peljati to vprašanje, kaj v neki knjigi, ki pač govori o nečem,
je reprezentirano, kako je reprezentirano in tako naprej. In kaj je recimo tukaj v tem konkretnem primeru, kako bi stvari recimo morale biti pod narekovaji obrnjene, da to razumeš kot ok, seveda pač lik tega v svoji dani poziciji noče oziroma likinja, ampak da ti pripoved ne ponudi še neke druge perspektive ali fokalizacije ali kakorkoli. Ja, se mi zdi, da tukaj bi bilo zelo enostavno, da bi pač sam Jana pa pač Primož se recimo pogovarjala o tem, da bi pač bila to ena stvar, ki je eksplicitno ta neka pač izhodiščna pozicija, ker pač posvojitev ni možnost, da bi to bilo nekako nagovorjeno, da bi se pač ona dva nekako vprašala o tem ali pa pač pogovarjala. Bolj v splošno pa je mogoče bi se pač navezal na tisto, kar sem na začetku rekel, se mi zdi, da je ima mogoče ta roman kdaj težavo s tem glih zato, ker je pač toliko zelo romanesken, ker je pač perspektiva ene pripovedovalke, ki pač naredi pač ima nek razvoj, ampak bi mogoče na kakšen drugačen način z več dokumentarnosti ali pa v drugo smer z več autofikcijskosti, da bi res pač bil to tako samo roman o eni izkušnji, se nekako lažje izognila na tem, ali da bi pač vključila več perspektiv ali pa da bi pač res se zamila na to perspektivo. Ampak ja, v pač primeru posvojitve pa se mi zdi tukaj res precej očitno, da bi roman to na zelo enostaven način lahko ali pa mogoče tudi mogel predstaviti kot pač pozicijo likinje, ne pa kot pozicijo pripovedi, kar se mi zdi, da se na koncu zgodilo. Silvija, zakaj niso, ko smo rekli pač prej, da so neke te izhodiščne pozicije, se pravi njenih prijateljic, da so tako malo tipizirane v nekih teh lastnostih osnovnih, ki jih predstavljajo, zakaj v romanu ne izpadejo tipizirane, zakaj ne izpade klišejsko, zakaj ne... Mislim, z početka se mi je zdelo pač tipizirano predvsem zato, ker so delovale te kolegice kot neke zagovornice, ne vem, Tina recimo, ja, pač otroci so super in Katja pač z nekimi drugimi, ampak potem pa, da naprimer ona tudi navaja za primer Katja, ta druga prijateljica, Materinstvo Šile Heti, ki je tudi ena taka knjiga, ki na eksperimentalen način govori o materinstvu. No, v glavnem pač najprej delujete vsaka kot advokat za eno stvar, ampak potem jo pa tudi spoznavamo, ne vem, skozi neke njune lastne, sicer ne tako kot Janove, njune notranje svetove, ampak pač spopadamo se, mislim, vidimo, kako se Tina spopada z svojim možem, ki ni najbolj kooperativen pri vzgoji, z nekimi, ne vem, težavami z lastnim telesom, z strahovi, kako bo otrok zrastel in ne vem. Katja tudi na nek način ni prepričana, ali je vse svoje odločitve v življenju napravila pravilno. Skratka, vseeno dobivamo neke nijanse, ne bom rekla zdaj, da sta to neki zelo izpolnjeni osebi, vidimo v romanu, ampak vseeno vidimo njun razvoj, naprimer. Še celo ta Ivan, ki je sicer pač neka mestna točka, ima neke svoje karakterne lastnosti, ni zgolj ta neki tipičen lik umetnika, bi lahko rekli, ne. Mislim, ker recimo, če bi šli po neki tej obodnici, pač teh njenih likov prijateljic, tukaj pol manjka še lik, ki se pravi, ima otroke, pa jih noče imeti. Pač, mislim, a manjka to v romanu? Pa zakaj ja, pa zakaj ne? Mislim. Po moje ne vem, ker potem bi že pač bil res tak checklist vsega, kar moraš dati, naprimer, moraš odkljukati to temo, pa pravilno napisati to temo, pa dati, ne vem, še mogoče kakšen lik, ki je naredil splav iz lastne odločitve ali nekaj takega, pa lahko pač gremo v celi spekter razglabanja o ženski, ampak se mi zdi, da je v redu, da tu nekako spontano in pač, da se vrti okoli teh tem, ki so in da ni res taki neki roman, ki se
problemsko čisto na vsake teme loti sistematično in zaokroženo vse, da je pač to neka enciklopedija ženskih problemov z reproduktivnostjo nastala, naprimer. Martin? Ja, mislim, se tukaj strinjam. Pač bilo bi, se mi zdi, da je pač, mislim, posebna umetnost, a podobno romanom pač uspe to, da se zdijo celoviti v nekem smislu, ampak da nisi pa pri branju tako, zdaj pa smo še to dobili, ker to je prej manjkalo, pa zdaj še to, pa da gremo tako, pa se znamo, pa delamo kljukce, pa da na nek pač organski način predstav pač neko itak ne pa celoto, ker noben ne more predstaviti celote nekega živetega izkusa, ampak pač neko tako zaokrožno smiselno. In se mi zdi, da tudi pač z vidika pripovedovalčnega konflikta ne bi bilo tako smiselno, da bi imeli bolj smiselno, da imamo te like, pa bi bilo manj smiselno, da imamo druge, tako da čisto v tem smislu je pač mogoče to. Mislim, ja, zato ker tukaj spet prideš iz tega, ne, da to v redu ne bi bila neka celostna reprezentacija, ne, kukar pač vseh možnosti, ampak postane pa to druga zgodba, ne, pa neke druge konotacije, ne, zares najbrž dobiva s tem, ne, če bi bilo še to vključeno. Ne. Zato, ker se mi zdi, da je tak močen moment, vsaj meni osebno pa dobro, to je zdaj malo spoiler, mogoče, ne, ampak tako da dajte si potih, spoštovani in cenjeni poslušalke in poslušalci. Ampak se pravi, na koncu romana, ne, ko se pač one tam grejo skupaj v Grčijo, na morje in se družijo in pač ima ta Tina, njena prijateljica, ki ima pač to svojo hčerko, ki je ostala doma in zboli in jo pač ful pogreša, ne, v unem momentu, da ti da nek ton pa neko barvo, ki bi bil in ti v bistvu tudi okarakterizira, ne, na nek način to, se pravi, osrednjo pripovedovalko Jano, ki je bila okarakterizirana čist drugače, če bi zdaj tukaj bila najbrž ne še neka, mislim, če si čisto tako predstavljaš v glavi, kako bi to izgledalo, če bi bila zdaj tukaj še neka frendica, ko recimo ima otroka, bila tako, koliko mi je dober, ne, da tega otroka pač ne vidim. Ne? In se mi zdi, da se tukaj pa spet vrnemo nazaj v to, da je to, se pravi, pač nek, kako bi rekel, da je mogoče ta old school moment tega romana to, da učinkujejo na nek način te osebnosti okoli nje tudi kot neka, kako bi rekel, ne projekcija pač nje, ne, ampak da zelo obarvajo neke načine, kako se ona počuti ali ne. Ne, mislim, zato, ker vračam se k temu vprašanju, zato, ker si recimo Martin si tudi omenil, da mogoče neke izkušnje manjkajo ali niso toliko zastopane, neke ženske izkušnje, ali zdaj ne vem, nekaj tazga, ali nisi nekaj tazga si rekel? Pač omenil sem, tako kot je pač Silvija rekla, se saj sprva zdi, da so pač te dve prijateljci precej tipizirani. Ampak, kakor se zdaj pogovarjamo, pač mogoče temu ni tako, ali pa je bilo to nekako moj kritička slabovednost. Pa naj bo tako, ne? Ne, mislim, sprašujem se tukaj vmes, ne, zato ker se mi zdi, da je tudi tako odvisno od nekih bralske, kritiške pozicije in pričakovanj, ne, pač, a je tukaj kako gledaš na to zadevo, ne? A je vse v neki svoji funkciji in pač vsemu zaupaš, ne? Da kolorira, ne? Zgodbo in junakinjo na način, kakor ga, ne? Ali se pojavljajo pač tukaj, ne, v tem v bistvu dost širokem spektru, ne? Ker ona se na dost nekih oseb naleti, ki se v bistvu vse več ali manj ukvarjajo z isto temo, z istim problemom. Ne? A je to, kako bi rekel, a daje to, mislim, a daje zaradi tega roman občutek
skonstruiranosti ali umetnosti, ali je pač to način obdelava teme, ne, v resnici? Mislim, ja. Glede na to, da pač je roman se dogaja v vsaj 50%, ne vem, ali 40% na kliniki za reprodukcijo, kjer pač srečuje te ženske, bi rekla, da je pač nekako normalno, da te izkušnje tudi popisuje. Se srečuje z mnogimi temi zgodbami, ki so zelo raznolike, zakaj ta ne more imeti otrok, zakaj. In pač popisuje njihove različne, mislim, saj v bistvu je vse ena in ista zgodba, ne uspeha, ne, ampak vidiš, koliko je različne bolečine, kako se vsaka s tem spopada, in mislim, da je to čisto normalno za nek tak roman, da prikaže tudi te perspektive, da pokaže, koliko je v resnici takih, ki trpijo, pa tega sploh ne vemo tam na teh hodnikih in koliko pač kot družba se odvračamo od tega in sploh ne pogledamo na ta trpljenja različna. Kako pa zdaj, če mogoče ta roman bolj obrtno gledamo, ne? Ker se mi zdi, da se na nek način strinjamo, da je pač neko temo pa neko izkušnjo, da nam dobro posreduje, ampak spet, ker je pisan pač na nek ta bolj klasičen način, se mi zdi, da se tudi potem podvrže nekim tem bolj recimo klasičnim kriterijem psihologizacije, razvoja, motivov in tako naprej. Tako da kako mogoče to vidite, no? Tukaj? Ja, mislim, meni se je zdel iz pač obrtnega ali pa tehničnega vidika v bistvu zelo dober roman. Mislim, tako kot klasičen roman, se mi zdi, da je pač precej dober v razvijanju svojih motivov, v pač psihologizaciji pripovedovalke, v prikazovanju nekakšnega psihološkega razvoja ali pa pač spreminjanja mnenja. Se mi zdi, da so nekako kakšne stvari, ki malo izvisijo ali pa tako neka odprta mesta, ki mogoče sploh saj Silvija je to precej lepo razložila, ampak meni te vložki z pač spominjanjem babice in otroštva, pa to vračanje k tej stari hiši, mogoče bilo odveč. Pa ta v tej ginekološki kliniki je neka slika, kjer so, kakor v nekem krasnem novem svetu, tam neke ženske, ki nosijo dojenčke v nakupovalnih vrečkah, če se prav spomnim, in potem ta slika je in zgine in skupaj z Ivanom nekako prvo to ugotoviti, kdo je njen avtor. Skratka, to tudi nekako nisem znal pač usmisliti v celoti romana, ampak če sem že pri temu, se mi je pa zdel recimo super, kako nekako pač govori o svojem izkustvu, prav pač nasproti, se pravi, žive to izkustvo ženske nasproti nekemu medicinskemu diskurzu, ker se mi zdi, da je to zelo lahko tako, ko se reče po slovensko, tricky subject, tako, mislim, zelo veliko pasti je tukaj, ker pač prideš v, ne vem, zanikanje medicine pač, ali pa zanikanje ženskega. Skratka, zelo je tukaj neka tanka meja med enim in med drugim, ki se mi zdi, da je roman zelo lepo pač pelje. Ja. Ja, se mi zdi pač, itak je to prvoosebni roman in se mi zdi, da prvoosebni pripovedi itak so vsi drugi ostali liki zaznamovani za to fokalizacijo prvoosebno in z tem, kako jih pač pripovedovalka doživlja. In se mi zdi, da tukaj vseeno zaživijo in da jih pripovedovalka organsko peljuje, mogoče ravno res ta Ivan je najbolj tak štrleč ven, ker deluje zgolj kot neko, kaj to zelo grdo zvenelo, orodje za njeno samo potrditev in tudi pač ti glasovi, prezence teh dveh prijateljic delujeta kot neko potrditev njene vesti ali njenih glasov, ne, zaradi tega morda delujeta kot tipizacijsko, ampak hkrati še vseeno na koncu delujete dovolj organsko in naravno, da res deluje živ roman, da si lahko pač like predstavljam v njihovem življenju, v njihovi komunikaciji. Tudi pač res, kot je omenil Martin, je to zelo dobra sopostavitev tega medicinskega in osebnega diskurza in res predstavi, kako je pač to krutost tega diskurza, mislim, teh medicinskih postopkov, čeprav so pač
po eni strani zelo dobrodošli za ženske, ki ne morejo imeti otroka, ampak hkrati pa, ko v to vstopiš, si postaneš vseeno neka statistika, nek problem, neki objekt, ne, in mislim, da to zelo dobro zadela za tem opisovanjem tega in hkrati svojega doživljanja na drugi strani. Zdaj sem pomislil, to se mi zdi, da je vprašanje, ki pride pri likih, ki delujejo kot pač neki tipi oziroma pozicije, ne, ki so tukaj na začetku nastavljeni, da ko jih pač ti karakteriziraš na neke določene načine, se potem tukaj pojavi lahko vtis, ne, in posledično pač tudi kritika, da je to karakterizacija in pač kritika tudi teh pozicij samih, ne, ki jih pač v bistvu ti liki predstavljajo. Tako da ta balans med tem dvojim me tako zanima. Ne vem, a je roman mogoče tukaj preveč clean oziroma ne, kako tukaj beremo to njegovo intenco, ne, ali kaj? Ja, mislim, da je roman tako zelo spravljiv, kot neka teza, antiteza, sprava, ne vem. Zdaj če smo pri samem koncu, pa je spet spoiler ali kaj, mislim, da se potem pač junakinja sprijazni, pač to mi ni usojeno, ampak to sem si želela, to je nekaj, kar je legitimno, hkrati pa pač lahko živim tudi brez otrok in me to izpolnjuje. Ni pa zdaj tako, da je bila pač kritična do samega koncepta materinstva ali pa do cele te produkcije otrok, to siljenje, ta pritisk, da pač ženska mora imeti otroka, da je to edino, kar jo lahko zares izpolni njeno poslanstvo. To pa ni, pač zelo je simpatetična do teh žensk, ki si prizadevajo in res pač tak izpravljiv roman je na koncu. No. Ja, mislim, da so to menijo kritiki. Te dve Janini prijateljci, Tino pa Katja, težko brati kot pač dve alternativni poziciji, pač dve možni življenjski odločitvi ali kakorkoli, ampak kakor smo zdaj, se mi zdi, predvsem Silvija pač dobro izpostavila, pa se strinjam z njo, da pač sta tekom romana vsem dobro pač poglobljeni tudi kot likini, tako da mogoče to med samim branjem ni toliko moteče ali pa sploh ni moteče. Je pa, ne vem, pač mogoče res to, kar ste rekel, da pač bi roman lahko šel še dlje, če ne bi one dve zauzemali pač teh dveh pozicij ali pa mogli nekako reprezentirati nekih dveh alternativ protagonistki. Ki bi lahko recimo to roman dosegel, če bi bil bolj eksperimentalen. Ne, mislim, pač to je zdaj čist neka naključna referenca, ampak na festivalu dokumentarnega filma je bil en film Our Body, kjer je francoska režiserka Claire Simon v bistvu sam šla v neko ginekološko kliniko in tam pač snemala interakcije med zdravstvenimi delavci in ženskami, pa njihovimi partnerji, pa pač različne zdravstvene posege. In v bistvu je bil to tudi film o njenem soočanju z rakom na dojki, ampak je ona na zelo dokumentaren način nekih zgodb različnih ljudi posnela, da sploh nobeno od teh posameznih zgodb ni bila razumljena kot to je pa zdaj trans ženska v tranziciji, ki mora predstavljati vse, ampak je bila res samo ta oseba. Tako da se mi zdi, da je, ampak pač to je zelo težko, pa temu smo se že pogovarjali, ne moramo pač vse pričakovati, vsake knjige pač obstajajo z drugačni načini pripovedovanja, ki se pač izognejo nekem tem pa s tem, ampak tudi ta roman v resnici, kakor smo ugotovili, se zelo dobro izogne nekim najbolj očitnim pa s tem, se mi zdi, svoje forme. Hvala lepa Martinu Justinu in Silviji Žnidar, da sta nas obiskala v Vodnikovi domačiji, ki nam prijazno nudi prostor in tehnični suport, za katerega skrbi naš Matej Pušnik, ki nam na začetku tudi nudi ogrevalne vaje, zato da lahko govorimo tako hudo, kot govorimo. Hvala. In pa seveda Sašo Puljarevič, ki bedi nad celotno zadevo in ki je tudi, ti si v bistvu predstavnik nisi samo predstavnik občinstva, ampak si tudi predstavnik Vodnikove hiše.
No, to je bil še tretji podcast 3:1, kritiški podcast. Torej, zaključili smo ta spomladanski cikel, upam, da se vidimo jeseni. Hvala še enkrat obema gostoma. Hvala. Hvala tebi. In se slišimo prihodnjič. Nasvidenje in lep dan. Nekako se mi zdi, da za vsako ustvarjanje, za vsako ustvarjalno gesto moraš biti venti popukano iskren do samega sebe. Moraš je do konca. Absolutno. Se to je tudi v bistvu izhodišče kritike. Ne? Se kritika mora biti, če je poštena, prvo kritika sama do sebe. Se pravi, kritika mora biti hkrati tudi ena analiza in vizija. 3:1, kritiški podcast.